Lep pozdrav in dobrodošli v poslušanju kolesarskega podcasta Coffee Ride. Moje ime je Uroš in v tej epizodi sem govoril s Tomatom Koširjem. Pa prisluhnimo, o čem sva govorila. Če ti je podcast Coffee Ride všeč, se naroči nanj. Apple Podcasts, Google Podcasts, Spotify, Anchor in na www.coffeeride.com. Takole, danes v moji družbi Tomato Košir. Pozdravljen, Tomato. Živjo. Sicer te najbrž večina poslušalcev, ki so zagreti kolesarji, ne pozna. Tudi sam si v pogovoru, ko sva se domenila za tole snemanje, sam rekel, da nisi ravno iz kolesarskih vod. Jaz te bom na kratko predstavil. Torej, pravijo, da si eden najvidnejših slovenskih vizualnih oblikovalcev. Tvoja dela so bila v bistvu videna že skoraj po celem svetu. Morda za en oris tudi logotip Ministrstva za kulturo Republike Slovenije si ti oblikoval, če se bo morda kdo spomnil, za kateri logotip gre, pa da te malenkost približamo poslušalcem. Zdaj pa bom v bistvu predal besedo tebi, torej kako bi pa samega sebe ti predstavil, nekomu, ki Tomato te ne pozna. Mislim, da se ljudje delimo na dve sorti. Tisti, ki delajo za to, da živijo, in tisti, ki živijo za to, da delajo, in sam bi se uvrstil v to drugo nesrečno sorto, katerih samo predstava temelji na našem lastnem delu. Sicer sem pa oblikovalec, v svojem delu čutim dodano vrednost, kadar lahko komentiram neke družbeno-politične teme. Definitivno je pa moja naloga reševati naročnikove komunikacijske težave. Spiješ med svojim delom tudi veliko kave, si kavoljubec? Kakšno kavo imaš rad, če jo sploh piješ? Mislim, da sem, ko sem začel piti kavo, sem začel s čist drugo motivacijo. In sicer moja pokojna mati zelo dobro šlogala, spravi, tisto je pogojevalo izbiro turške kave. V zadnjih letih pa pijem kavo bolj zaradi efekta, zaradi mogoče posledic nekoliko pomankanja spanja, tako da večinoma gre za espresso oziroma v studiju še vedno iz tradicije spijemo kakšno turško. Odlično. Zdaj, eno vprašanje je, ki je tudi že skoraj da ponarodelo v tem podcastu. Torej, kako je v bistvu prišlo do kolesa pri tebi? Kje si se spoznal s kolesom, recimo tako malenkost bolj resneje? Preko mojega očeta. On je bil v prvi vrsti kolesar celo življenje. V tam od zgodnjih 60-ih naprej. Takrat je mirno vozil z ekipami mladincev za noškarja. Ta ga je tudi vabil v njihove vrste, ampak situacija je bila taka, da je odraščal brez mame in očeta in posledično je zelo zgodaj moral začeti delati. To mu pa pač ni dopuščalo drugačnega udejstvovanja v kolesarjenju kot za hobi. Oče je v eni izmed svojih, v svoji največji kolesarski nesreči, kmalu potem, je začutil neko željo, da če se bom že lotil tega hobija, da me naredi bolj vidnega, kot je bil enemu vozniku katrce v Lescah pred toliko leti sam. Zato mi je sestavil takrat prvo dirkalno kolo, ko sem bil star, mislim, da je 8 let, ter ga je pobarval na živo rumeno barvo. Ta barva je postala ena taka pozitivna nota, ena taka magdalenica na tiste lepše čase v otroštvu. Zato sem kasnej, ko sem dobil svoj prvi natečaj, tam v srednji šoli, si zanj umislil svoje prvo novo dirkalno kolo. To je bil takrat Bianchi Vento 96-letnik.
Odlično. Izbrani rumeni barvi. Seveda ne. Si morda v vseh teh letih našel kakšno korelacijo med kolesom in vizualnim ustvarjanjem? So se katere od idej porodile na kolesu, recimo? V svojem delu imamo dve fazi. Ne? Ena je tista odprta faza, drugo je pa zaprta faza. Ta odprta faza je razdeljena tudi na dva dela. Se pravi, prvi je tist analitičen del, kjer lahko ti ostali kolegi pomagajo, vržejo kakšen uč. Drugo je pa tisto, česar običajno se niti zavedamo. Ne? In sicer, ko zadost obladaš tematiko, takrat je najboljš za nekaj časa pozabiti na to in pustiti delati podzavesti, da tvori asociacije. In ja, zagotovo se je to zgodilo v teh klasičnih situacijah, pod tušem, med hojo in isto na kolesu. Da se malenkost navežem na tisti tvoj prejšnji odgovor. So te kdaj zasrbeli prsti, da bi recimo kupil čisto belo kolo, pa ga sam porisal ali pobarval, ali nisi te vrste, recimo temu v narekovajih umetnih? Svojega poklica sploh ne dojemam kot umetnost. Ne. Tukaj ne gre za samo izražanje, oziroma v večini primerov ne gre za samo izražanje. Ne. Vedno smo v funkciji naročnika, organizacije, njihovega produkta, njihove storitve. Tako da moramo komunicirati njih. Oblikovanje ni likovna terapija, kot mogoče ima splošna javnost napačno predstavo, pa tudi stroka ni kaj dost pomagala tej predstavi, ker v nasprotju z našimi nalogami se že stroka sama ni zadost skomunicirala. Ne. Se to verjetno tudi sam veš. Ne. Sej, ravno moje naslednje vprašanje je namenjeno temu zaradi tega, ker večina ljudi, ki spremljajo kolesarsko dirko, si vse skupaj predstavljajo kot eno zelo lahkotno kolesarjenje. In tudi v vizualnem sporočanju je ravno to, da včasih delujejo tiste najbolj preproste ideje, kjer morda nekdo neko stvar označi kot, to pa je res, bom uporabil sicer angleško besedo straightforward, torej res kot kdo se ne bi tega spomnil, ampak je ravno to najtežje, ne? Ja, takrat gre običajno za nek destilat, ne, ko ne moreš ničesar več oduzeti oziroma karkol bi dodal, bi oduzemalo sporočilo ali pa konkuriralo osnovnemu sporočilu. Ne. In običajno takšne rešitve, kot se jih omenil, najbolj funkcionirajo v medijih, ki so zelo omejeni s časom, ki ga ima uporabnik na voljo za odkodiranje naših sporočil. Časopis, časopisna naslovnica, plakat, obcestni plakat, banner, oglas, YouTube oglas. To so tisti mediji, ki so izjemno omejeni. Ne. In pri eni časopisni naslovnici imajo oblikovalci na voljo kakšno sekundo pa pol, da ujamejo, še posebej v notranji naslovnici, da ujamejo pozornost bralca, da se zadrži na tem tizerju, da ga uvedemo v samo tematiko. Ne. Je morda tudi tebi težko, ko se odločaš za, kaj pa vem, zdaj bom nekaj stvari naštel, torej recimo za nakup novega kolesa, za nakup novih kolesarskih oblačil, na vse zadnje, katerekoli druge opreme, je pogoj za nakup tudi to, da ima podjetje dobro izdelan CGP, torej celostno grafično podobo, da vse stvari recimo temu štimajo, ali ti to ne predstavlja, si ne dovoliš recimo, da bi tvoja profesija vplivala na te nakupne odločitve? Samo oblikovanje dojemam kot reševanje funkcionalnosti. In tako gledam tudi na pač izdelke. Če jih presojam skozi dizajn, to pomeni, da presojam njihovo funkcionalnost. Tudi tole vprašanje
se vedno znova ponavlja. Torej, kakšno kolo voziš? Trenutno imam dve. Eno je še vedno tist relikt te pol preteklosti, ta magdalenca na odraščanje, ne? Se pravi, ta rumeni Bianchi. Takrat ga je preko Čuka v Gorici naročil telefonsko moj oče. In sicer v nemščini je Italijano razložil, kaj želim od kolesa. Naročila so ga tudi pač v tej barvi po izbiri. Žal se je želena velikost 55 v njihovem naboru velikosti okvirjev pretolmačila v 56 in posledično mi je že od vsega začetka kolo preveliko. Ne? In ne vedoč sem se v tistem času po nakupu kolesa nekaj let precej matral in tudi za nekaj časa odložil kolo. Ne? Potem sem pa, mislim, da je tam nekih 7 let nazaj, znova to začel odkrivati. Takrat sem me pa začel zanimati predvsem pač neki taki kratki eskapizmi, taki čist kratki pobegi na kakšen lokalen klanc. In ta izkušnja voziti isto kolo, kot si ga vozil v otroštvu, v odraščanju, je povrnila vse te spomine iz tistega časa. Ne. Zato sem najrajš začel obiskovati te klance iz svojega otroštva. Seveda obenem se mi je povrnil ta spomin na to napačno izbiro. Zato sem bil takrat primoran si izbrati novo kolo. Seveda Bianchi ne bo šel nikoli od hiše, je pač spomin na del mojega življenja pa na pokojnega očeta. In takrat sem si izbral Cervelo S2, se pravi tak dost vstopen aero rank z vstopno kampanjolo opremo. To je bilo pač po želji zamenjeno, zato da sem ostal na kampanjolo, ki mi je bolj ergonomičen, kar se tiče pristav, kot Shimano. In ta Cervelo je zdaj tisto osnovno prevozno sredstvo za vse. Za moje pobege kot poti v studio. Odlično. Morda tudi katera blagovna znamka koles nastala po tvojem okriljem ali pa si morda kdaj v svoji karieri pomagal, kakšni znamki koles s svojim delom? To je ena izmed teh sanskih nalog. Oblikovati kaj za aviacijo, za kolesarstvo, za smučanje. Zaenkrat se še nič od tega ni realiziralo, ampak seveda pač. Z najboljšim prijateljem Romanom, ki je isto oblikovalec in si deliva studio, nama je to tako pač naloga na najvišji točki piedestala oblikovalskih nalog. Ne. Odlično, odlično. Zdaj, med vsemi eskapadami je bil tudi kdaj kakšen coffee ride, verjamem. Oziroma sklepam, da vsako eskapado jemliš kot en coffee ride, pa me vseeno zanima, je kakšen tak, ki ti je posebej ostal v spominu ali pa ki bo zavedno del tebe, torej si ga že 100-krat prevozil, pa še 100-krat še boš tole traso odvozil, ker ti je toliko všeč. Se pravi, to so večinoma klanci, ne? Uh-huh. In od teh starih sta mi še vedno zelo ljuba Vršič iz Kranjske Gore, zato ker je večina poti ostala takšna, kot je bila takrat v poznih 90-ih. Ker sem Kranjčan, ravno tako Jošt, ki je mogoče en tak težjih usponov. Zdaj v zadnjem letu, ko sem se pač preselil v Ljubljano, mi je pa zelo ljuba Katarina. Pa če se peljem, sem lansko leto dvakrat obiskal Mangart, s katerim, če se ne obremenjujem s to
preteklostjo, mislim, da se zelo težko pri nas karkoli primerja. Odlično. Tomato, pri koncu sva za konec morda še kakšna misel, kakšen nasvet, karkoli, kar bi rad sporočil poslušalcem. Jaz mislim, da mora je pač tisto glavno vodilo vsak pri sebi odkrit. Kar se kolesarstva tiče, enim zelo ustreza, da si postavljajo cilje, drugim ustreza popolnoma nasprotno, da se ne obremenjujejo. Kar se dela tiče, smo si tudi zelo različni. Predvsem se mi zdi ta verižna reakcija, da skušamo narediti največ po svojih močeh in da ne relativiziramo neke doslednosti pri tem, zelo pomembna. Tomato, najlepša ti hvala za tale pogovor. Ja, hvala tudi. Tomatu, še enkrat najlepša hvala za pogovor. Mi se ponovno slišimo prihodnji petek. Če želiš Coffeeride podpreti, odklikaj na www.coffeeride.com/coffeeshop.